Gre za tekmovalno metodo za otroke do 12 let v kategorijah rdeča, oranžna, zelena in pa trda žoga. I realized that just the best players are playing the competitive level. So I create this system for the all kids can play in the competitive level, even they are not good in technique. So for this reason they can be more motivated and they can improve more the game. Glede na novost so bili organizatorji z udeležbo na turnirju v Krškem zadovoljni. Lani smo pričeli z 12 igralci, letos jih imamo 60, oziroma čez 60. Ne samo iz lokalne regije, ampak iz cele Slovenije in pa iz bližnje Hrvaške. Skupaj z Bruno iz Brazilije smo izkoristili priložnost in ta sistem, ki trenutno poteka v Braziliji, ga predstavljamo tudi tukaj. Takšna tekmovanja so za otroke spodbudna. Ko igram, mi ni važen rezultat. Ful rada igram, pa na treningu se pogovarjamo, igramo in vadimo udarce, pa servis, pa to. Teniški klub Krško bo še naprej pripravljal takšne dogodke, ki zraven tekmovalnega duha ponuja tudi socialno noto in pa interakcijo med starši, trenerji in pa otroci. Vse skupaj je tudi plod programa Evolution Kids Tennis, ki je edinstven program za razvoj mladih igralcev do 10 let. Vizija je turnirje spremeniti v serijo tekmovanj v evropski regiji, ne le v Sloveniji, še dodaja.